Ali se mogoče sprašuješ, kako uglasiti ukulelo? Potem si na pravem mestu. Pa poglejmo. Torej, prva struna je A. Ja, druga struna je E. Tretja struna je C. In četrta struna je G. Dobro, si lahko pravilno uglasimo ukulele, pa potrebujemo uglaševalec. Fizični je lahko takšen in je še tudi mnogo drugih, ki jih lahko kupimo. Imamo pa tudi aplikacije, ki se jih lahko povlečemo na telefon. S tem, da če na telefonu gledamo aplikacijo, moramo biti pozorni, da piše zraven štirka. Ja, ko oglašujemo poleg črke A, E, C in G. Oglaševalec prižgemo tukaj. Najboljše je, da imamo fizičnega. In si ga nastavimo na vrat in obrnemo, tako da ekran vidimo. Ja, in potem gremo od začetka, prva struna. In najdemo, kateri vijak pripada kateri struni. Ja. In če vijak zategujemo, gre ton višje. Če odtegujemo, gre ton nižje. Zdaj na tem oglaševalcu, da je ton pravilen, moramo pogledati, da vidimo dve modri črti. Ja. Če gremo previsoko, se bodo pokazale rdeče črte, če gremo pa prenizko, se bodo pokazale rumene črte. Ja, torej oglasimo na modre črte. Ja, in potem imamo drugo struno, ki je struna E. In naredimo isto, poiščemo vijak, zategnemo ali odtegnemo. In isto naredimo na struni C in na struni G. In na koncu mora ukulele zveniti tako. Vadi doma! Čao!